Jezus Marija, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Kot sem zadnjič obljubil, sem danes gost v župniji Piran. Lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Zorko, Bog vas živi v naši domači oddaji Pot poti. Hvala, lepo zdrav tudi vam in tudi vsem gledalcem. Lepo zdrav tudi tem vsem gledalcem, ki nas spremljajo preko televizije Primorske oziroma na obali. Prosim, če se našim gledalcem oddaje Pot poti tudi na kratko predstavite. Ja, moje ime je Zorko Bajc, župnik v Piranu, 12. leto. Doma sem iz Cola, pri Ajdovščini, se pravi na Poprimorc. Če se pospremem na prvi hrib, vidim morje. Lepo. V Piranu imate kar veliko cerkva. Kaj je v preteklosti potrovalo temu, da so Pirančani postavili Bogu v slavo toliko cerkva? Ja, Piran je kar posebna, zanimiva župnija, z dolgo zgodovino, tradicijo, po drugi strani tudi zelo burno zgodovino. Ena od teh stvari, ki je bila v preteklosti, je bila namreč tudi to, da je Piran bil zelo vplivna, bogata župnija, mesto, ki si lahko privoščilo v preteklosti gradnjo številnih cerkva. Druga stvar pa je ta, da je Piran nekoč bil zelo versko močan. Prebivalci so čutili župnijo s cerkvijo in tudi s pobožnosti gradili številne cerkve. Naj poudarim, da je bilo tukaj v mestu veliko bratovščin, ki so potem ne samo zgradile, ampak tudi skrbele za te cerkve. Po zapisu škofa Naldinija izpred dobrih 300 let, lahko zvemo, da je na tem področju mesta, samega mesta Piran, bilo pred 300 leti približno 23 cerkva oziroma kapel. Od teh jih je danes v uporabi, v funkciji še 10. Kdo je bil pravzaprav sveti Jurij? Ja, glavna župnijska cerkev, v kateri se tudi nahajamo, je posvečena svetemu Juriju. In to že od leta 1444. Predtem je menda bila cerkev posvečena mučencu svetemu Maksimilijanu, katerega slika je tudi še na samem stropu cerkvene ladje. No, leta 1444 pa so se Pirančani odločili, da cerkev povečajo in so jo zgradili v današnjem obsegu. Čeprav se pravi, govorimo o času gotike, takrat je cerkev imela drugačno obliko, kot smo je danes navajeni. Imela je tri ladje, tudi zvonik in krstelnica sta bila pred cerkvijo. Vendar obseg cerkve je bil takšen, kot je danes. In zapisi pravi, da takrat je bil to zelo velik dogodek za župnijo. Prišli so menda 6 ali 7 škofij, sosednjih škofije na posvetitev te cerkve. In takrat so jo tudi posvetili svetemu Juriju. O svetem Juriju je napisanih veliko legend, veliko o njem vemo, malo je žal tistih preverljivih zgodovinskih dejstev. Zagotovo pa je bil sveti Jurij rimski vojak, rimski stotnik, doma iz današnje Male Azije, oziroma iz Kapadokije, ki je postal kristjan, imel je, če tako rečem, to smolo, da je bil
kristijan, tik pred preden je krščanstvo postalo dovoljena uradna religija rimskega cesarstva, se pravi nekje leta 303. je doživel mučeniško smrt, prav zaradi svojega prepričanja, ker se ni hotel odpovedati veri v Kristusa, je bil obglavljen. Ta dogodek tudi ponazarja zanimiva slika, ki imamo v našem prezbiterju, slika avtorja Paliarinija iz leta 1842 in prikazuje mučeništvo obglavljene svetega Jurija. Kot zanimivost naj dodam še to, da je ta slika menda največje poslikano platno v Sloveniji, meri neverjetnih 42 kvadratnih metrov. Kakšen je pa pravzaprav trip župnije danes? Ja, župnija Piran je malce drugačna, kot so običajne župnije, kot rečemo tukaj včasih v hecu na kontinentu. Gre za obalno župnijo, tukaj je pastorala drugačna, tudi že iz zgodovinskih razlogov. Najprej moramo vedeti, da je Piran dvojezična župnija, kar pomeni, da imamo tudi italijansko manjšino, kar se tudi odraža v samem bogoslužju, tako da so se te maše tudi v italijanskem jeziku, tudi določeni obredi, krsti, pogrebi, poroke, tudi stvari, ki se jih pripravljajo, vedno morajo biti dvojezične. Čeprav je res, da je skupnost, italijanska skupnost sorazmerno majhna in tudi temu primerno majhno število vernikov. Za Piran je treba poudariti to, da je prebivalstvo v Piranu v bistvu skoraj v celoti priseljeno, kar se pozna tudi v utripu samega župnijskega življenja. Vedeti moramo, da je približno do leta 1955 tukaj v samem mestu bilo izključno prebivalstvo italijansko, ki se je potem zaradi takšnih ali drugačnih razlogov odselilo iz Pirana in na to izprazneno mesto so takrat prišli prebivalci bivše Jugoslavije iz vseh koncev krajev in ta struktura se še danes močno pozna v Piranu, tako da je Piran resnično ne samo multinacionalno, multikulturno, tudi multiverska skupnost, oziroma mesto župnija. Tudi samo župnijo, župnijsko skupnost v bistvu sestavljajo ljudje iz različnih delov bivše Jugoslavije in tudi Slovenije, kar se včasih lepo čuti, vidi, recimo pred sveto mašo, ko se moli rožni verec, pa se lahko sliši molitev od italijanskega, slovenskega, hrvaškega jezika, albanskega celo. Tako da dejansko večji del vernikov, nedeljnikov, ki obiskujejo sveto mašo tukaj v glavni cerkvi svetega Jurija, zagotovo sestavljajo ljudje iz Hrvaškega Zagorja, iz Dalmacije, iz Istre, iz Kosovega, in morda še celo najmanjši procent prav ljudi iz same Slovenije. Sedaj se verjetno gledalci tudi vprašajo, kako pravzaprav turizem vpliva na versko življenje Pirančanov, kaj mi vi menite o tem, jaz bi pa še ob tej priložnosti gledalce oddaje pot poti do nekaj opozoril, koliko hodijo na morje, na dopust, da naj bodo v teh cerkvah primerno oblečeni, da imamo v tudi v živega Jezusa, živega Boga in je treba tudi poklekniti v tišini, v duhu, spremljati, kaj pomoliti, toliko, da ne močemo verniku, da bi pa predal ja. Sedaj. No, vsekakor je turizem vpliva na različne poglede oziroma stvari v sami župniji, tudi na ljudi. Gotovo je za domačine turizem glavni vir preživetja. Zato se tudi v poletnem času dejansko domačini so več ali manj vsi zaposleni v turizmu, tako da vikendi so zagotovo za njih najbolj naporni. To je treba tudi v življenjskem življenju nekje upoštevati.
tako da je gotovo v poletnem času zelo majhno število domačinov pri maši, na to mesto pa pridejo recimo tuji obiskovalci, turisti, tisti, ki so tukaj morda na oddihu, pa prakticirajo obiske nedeljske svete maše. Gotovo so dobrodošli, vendar turisti pač niso skupnost, na katero lahko župnik oziroma župnija gradi kot skupnost. Da se pravi, pridejo in gredo. Skušamo se pač prilagoditi tudi njihovim željam, potrebam, vendar je včasih nemogoče, da bi lahko imeli tudi za tuje turiste, za vsako skupino posebej svetomašo v njihovem jeziku. Včasih pridejo skupine organizirane tudi s svojimi duhovniki, ki potem tudi tukaj mašujejo ali pa imajo tudi morda glasbeni koncertni nastop skupaj s svetomašo. Druga skupina ljudi, turistov, obiskovalcev pa so pač ljudje, ki jih zanima kulturna dediščina, zgodovina in ki pač pridejo pogledati, obiskati cerkev predvsem z tega kulturno-zgodovinskega vidika. Tudi v tem smislu smo v župniji že pred dobrim 10 leti odprli župnijski muzej, ki je v sklopu cerkve svetega Jurija in kjer si ljudje potem lahko ogledajo tudi zgodovino te cerkve oziroma faze predhodnih cerkva, najdb, ki so bile tukaj in prezentacijo tudi stvari, ki so zelo pomembne ne samo za Piran, ampak tudi za širšo umetnostno zgodovino v tem prostoru. Tako da tukaj gre za dva tipa obiskovalcev. Prvi, ki pridejo tudi iz verskih nagibov, drugi pa, ki pa pač vidijo v cerkvi samo zgolj kulturno, zgodovinsko, umetnostno priložnost za svojo obogatitev. Jaz bi gledalce oddaje Potiša povabil, da bomo v naslednji oddaji gostili minoritski samostan v Piranu in ste lepo povabljeni. Prihajate iz podeželjske župnije v mestno župnijo. Oziroma, kakšna je ta razlika, ki se vam je, ki jo vidite kot takrat, kot ste bili v Colu, kot vernik, kot bogoslovec, pa ko ste prišli kot duhovnik? Torej, gre za povsem drugačen pristop. Torej, doma sem iz Cola, kjer je Col je recimo tradicionalna župnija, ni velika, ima dobrih 800 ljudi, od tega recimo morda 500 nedeljnikov. Tukaj župnija, ki ima 4000 ljudi, ima v najboljšem primeru 140 nedeljnikov. Se pravi, procent je povsem drugačen. Sam sem bil prej tudi kot kaplan na spet tradicionalnih župnijah, pastoralno bogatih, kot je recimo kot je Tolmin ali pa Postojna. Ko se me pa gospod Škof poslal v Piran, dejansko nisem vedel niti kam prihajam. Mesta nisem poznal. Slutil pa sem, da je Piran neka župnija, nek kraj, kjer je nek pretok marsičesa in da bo treba pač obrati drugačne pastoralne prijeme, gotovo z tradicionalnimi tukaj ne uspeš. Zato poskušamo zlasti preko tudi kulture, umetnosti, razstav, koncertov, privabiti ljudi v cerkev. Če drugega, da vsaj vidijo ta prostor, da ga spoznajo, da ga cenijo, pa ne samo to cerkev, kot smo dejali, jih imamo 10 cerkva, tudi z našim društvom, v ta namen pripravljamo vsako leto razstavo jaslice po piranskih cerkvah ali pa razstavo križov pod po piranskih cerkvah, ki imata tako po eni strani umetniško plat, po drugi strani pa tudi duhovno. In vsak, ki pride, lahko nekaj najde zase. Zagotovo je bil zame šok v tem smislu, ker je tako majhen procent nedeljnikom, zlasti tudi to, da ljudje ne čutijo, ker so večinoma priseljenci, da je to njihovo, da bi bili na to ponosni. Mislim, da je to prva stvar, ki jo skušam narediti, da bi ljudje začutili in bili ponosni na vso to dediščino. In še naslednji korak je potem neka odgovornost do tega. Imamo župnijski svet, trudimo se pač po svojih močeh,
stvari premakniti. Kot rečeno, zelo majhno število vernikov, za primerjavo lahko povem gledalcem, v naši župniji letos imamo tri vpise v prvi razred pri veruku, tri prvobhajance in zelo močen letnik birmancev, ki so štirje. To je nekje povprečje v Piranu. Jasno, temu primeru tudi majhno število krstov, veliko število pa žal pogrebov, ker je Piran strukturno zelo dejansko stara populacija, ki jo sestavlja. Manjše družine se žal izseljujejo ven iz Pirana, Portorožu, Lucijo ali pa drugam. No in morda še zanimivost lahko omenim, da smo lansko leto v naši župniji imeli župnijski misijon in smo ga župnijskim svetom ponovno, veliko smo se pogovarjali, kaj lahko naredimo, da bi malce razgibali duhovno življenje. Postaviti smo ga morali malce drugače, kot so župnijski misijoni sestavljeni. Tako da smo se odločili, da ga razdelimo na tri vikende in vsak vikend je posvečen eni jezikovni skupini. Tako da smo imeli vikend, jasno, slovensko, italijansko, hrvaško, pa tudi albansko. Povabil sem tudi duhovnike, ki so maševali v albanščini, hrvaščini, imeli nagovor v tem jeziku za, bom rekel, pirančane, ki so s koreninami iz drugih kultur. To je bilo verjetno tudi zanimivo, ne? Je bilo zanimivo. Je bilo pač drugačno in to je bil en del, ki se odvija v cerkvi, drugi del pa se odvija na našem vrtu oziroma novem pastoralno-kulturnem centru Georgios, kjer smo povabili, imeli smo, mislim, da vsaj enih 12 predavateljev različnih, ki so bili odprte, pač ta srečanja so bila odprta za vse pirančane, tudi za, jasno, tiste, ki ne obiskujejo cerkve in so bili tematsko usmerjene, od predavanj za gostince, za turizem, za umetnike, za družine, za starše, za mladostnike, tako da smo skušali zaobjeti populacijo, ki je več ali manj prisotna v Piranu. Jaz se gledalcem daje potpoti zahvaljujem, da so me pripeljali na obalo v tole župnijo Piran Svetega Jurija. Tudi napisali par lepih stvari o vas, predvsem tistih, da se trudite in upam, da Bog ta trud tudi bogato nagradi v večnosti. Hvala lepa. Kdaj pa imate svetne maše v italijanščini in v slovenščini? Morda bo to tudi zanimivo za naše gledalce oddaje poti, ki... Ja, svetne maše se tudi prilagajajo pač sezoni in skušamo tudi s tem glede na ljudi, ki prihajajo v poletnih mesecih sem. Tako da v poletnih mesecih so svetne maše večerne ob 8 uri zvečer, ker ljudje so še do 6, 7 še morda na plaži, tako da se s tem prilagodimo njim. V spomladanskem in jesenskem času so večina maše ob 7, v zimskem pa ob 6 uri. To je, kot zanimivost pa naj še povem to, da skušamo držati pri življenju vse piranske cerkve, tako da med tednom krožim po Piranu in vsak dan je sveta maša v drugi cerkvi. Samo v nedeljah ob 10. uri dopoldne je sveta maša tukaj pri svetem Juriju. Pač tudi zaradi velikosti cerkve je neprimerna, prevelika za tedenske maše. Svete maše v italijanskem jeziku pa so v sobotah zvečer in sicer nedeljske v cerkvi svetega Štefana. To je ena od cerkva, ki je v sredi in Pirana zelo skrita med ostalimi stavbami. Za velike praznike pa so potem svete maše v italijanščini tudi v cerkvi svetega Jurija, recimo za Veliko noč, za Binkošti, za Božič, ker v tistem času prije tudi veliko italijanskih tujih obiskovalcev, ki potem prisostujejo sveti maše. Kaj bi na koncu daje pot po tih položili naših gledalcev na srce? Vsekakor dobrodošli v naši župniji v Piranu. Prepričan sem, da ste večinoma gotovo že obiskali Piran, saj spada med naše tako imenovane slovenske bisere.
če vas pot zanese v Piran, oglasite se tudi pri Svetem Juriju, obišite ostale cerkve, zagotovo pa sprehodite se po Piranu in odkrivajte te majhne, drobne zaklade, bisere. Kot rečeno, imamo jih 10 v Piranu, 10 piranskih cerkva, na katere smo tudi zelo ponosni. Gospod župnik, jaz se vam zahvaljujem za pogovor, za lep sprejem. Bohloni. Hvala tudi vam. Vam, prijatelji, pa ko boste na morju, vabim, da obiščete ta lepa svetišča in vas pozdravljam iz Pirana s tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in hvala. Dobar dan, dobri ljudje, veselje v srci, veselje v srci. Postojte že nasmejte se, ponudite svoje roke. S delom svojih pridnih rok, počastite ga z veličarja. Tu tražbo blagoslovil Bog, zato slavite ga, ljubite ga. Molitev je življenje naše, za trud največji blagoslov se da. Ponižna vdanost Božjo voljo, koleča večkrat je, a splača se. Molitev je življenje naše, za trud največji blagoslov se da. Ponižna vdanost Božjo voljo, koleča večkrat je, a splača se. Ni kazen Bože, ki mori, je le utrjevanje v življenju, ki krepi duha, da bo pozabljeni. Ne bomo preizkušeni čezmero, saj Bog ljubi nas ljudi. Ne smemo izgubiti vero, brez nje se vsako upanje izgubi. Yeah.